Matjaž Kosih, hvala za aplauz. Prosim, dobrodošli. Vsi ostali pred ekrani, prosim, te ploskat, Džajni Rijevec, poznam kot Janec Rijevec. Tako je. Ti, ki te policija ostavi, si, hej, žijo Žani 50 evrov ali gospod Rijevec 50 evrov? Odvisno, kukor me, če me spoznajo je tako, če me ne spoznajo je pa drugače. Skratka, povej mi, Matjaž Kosi, lahko rečem Moulin Rouge, še vedno. Ja, lej, jo. Dokler je Tito Jugoslavija, dokler je Matjaž Kosi. To je iz časa Jugoslavije, ja, pravzaprav. Ja, je, lej, dobro, takrat so bili časi seveda drugačni. Jaz nam rekel, da jokam za tistimi časi, bili so časi, taka podlaga je bila, kakšna je bila, so se stale za športnike. Za glasbenike ni bilo lahko, ni bilo preprosto, mogoče bilo celo mečken težje, kot kar danes, kljub temu, da... Težje kot danes. Ja, glej, v lokalnem nivoju, če si imel ti pač en center nekje, ta milijon ljudi, ne, ti moraš računati, da v tistem času se je zelo malo slovenskih bendov, ansamblov, projektov pojavljalo, spoh v bivši jugi. Ne? In edina priložnost, da je bila, da se je pojavil na tisti jugi, je bil takrat tako imenovana jugovizija. Ne? Kje sva se midva spoznala? Midva sva se spoznala takrat, ko ste imeli še brke v studiju Tivoli. Pa se nekaj, kaj ta Bundesliga kledela, se rekel. Ampak takrat je bila in Bundesliga. Ja. Oberstdorf, ja, Oberkurz, Hinten, Dolan, ja. Pozdravljam v kovarni Union znova. Živjo. Drgat so la Bečka, so la skupaj na pop delavnici. Lep pozdrav, čau Mateja. Hvala. Vsem prijeten klepet vam želim. Hvala. Hvala. Hvala lepa. Kaj si omenil Jugovizijo, ne? Mi smo šli takrat skupaj. Mi smo šli, da pa se razpomnim. A Beograd je bilo, ja, Beograd je bilo, ja. Mi smo imeli komad Moje Mari, dva predstavnika sta šla takrat iz Slovenije, Moulin Rouge in Big Band. A sam dva? Ja, ja. Ne? Zmagali so pa Novi Fosili, ne? Vse to veš, ja sam za ples. Takrat je ona bosa skakala gor, ne, ne, ta druga je bila, ja, ja, ja. Je. No, čistko sem to nabrgal, ampak gre bolj za to, da to hočem, ne, a je bilo takrat lažje kot danes se pojaviti na sceni, priti na vrh. Veš, ko bi rekel, za vse enak je bilo težko. Za vse je bilo enak težko. Danes je vprašanje, kaj je zdaj vrha, veš. Danes so čist druge ambicije, so... Včasih je bilo, veš, prijeti na radio, je bilo to, veš, da boš svoj komad slišal na radio, to je bilo tist nedosegljivo. Kot kot prijeti v Ameriko, ne, pač. Yeah. V svojem življenjskem obdobju se nisem pričakoval, da boš prišel v tistih časih v Ameriko, ne. Tudi kot navaden zemljan. Zdaj, za danes pa, ne vem, več kako bi rekel, več selekcije je bilo, več te prejšnje selekcije je bilo pa, več ljudi je bilo, ki je bilo odprtih glav. Ne. Danes je cela zadeva pač nekje v rokah 4-5 ljudi, tako imenovana scena, ki je pa v bistvu ni. Ne. Slovenci so znani potem, da nimamo estrade. Nimamo estrade. Estrade nimamo enostavno, zato ker je, vse veš, ta splošna, mislim, slovenska miselnost, nekdo izstopa, pač je tako kot klasja, veš, ko se striže, ne. To je pač že plevijo, veš. In pol se oziramo po tujih zvezdah, ali kaj misliš, da so tisti, ki pridejo k nam potem zvezde zaradi tega, ker mi svojih zvezd ne maramo. Ja, ja, absolutno ne. Vse ne moreš reči, recimo, mogoče so, ali so slovenski glasbeniki preveč dostopni, ali so pa enostavno, smo bili tretirani že od samega začetka kot izvajalci, ja veš, ne. Izvajalci je pa tako, kot delaš fasado, delaš un, tri, četrt, kramiko polagaš, ne. In tudi ni bilo nekega enega združenja, bliko, veš, glasbenega. Če so Zagrebčani so bili zelo močni, takrat Dujmiči pa Novkoviči, Beograd ima svojo sceno. Zato so bile scene, ki so bile, gibali se v svojih krogih, pa niso bile zaprte scene. Ne? Recimo, jaz sem se dosti s temi ljudmi spoznal. O, fino, kako prva Slovenija, kot on tri, četrt. In se nas tudi veliko bili na festivale. Ne? Tako da tam je bilo tudi veliko tega festivalska dogajanja, pa predvsem bila podpora nacionalnih medijev v tistih časih. In v današnjih časih, ne, čeprav danes je praktično, no, Hrvaška še zmer več ali bolj
so državni mediji, tisti, ki so privatni, ki je pa itak 2000 satelitskih postaj, ki rola fidli, fidli, bum. Ne. Pa seveda potem ti slovenski, bi rekel, večno zim zeleni košulja plava, ne. Ker je pa čist mene jasno, da nekdo, ki je rojen leta 2015, ne, zahteva komad, ki ga je poslušal njegov dedek. Ne. Pa še takrat je vprašanje, če mu bi všeč. Ne. Zahteva pa recimo lahko noč Čao Mateja ali na pomoč Čao Mateja, če hoče malim pomagi. Lepo zdrav Čao Mateja. Ja. Ja. Ali pa recimo Johnny je moj. Ne. Zakaj misliš, da se je potem to zgodilo? Kaj se je pa zgodilo s to slovensko muziko? Ali da mi nismo znali, ali da se nismo pozicionirali kot svoja država, kot narod, s svojo identiteto, da smo to še vedno peljemo naprej zgodbo, ki je pač nekoč bila, še vedno nam je tako pač podoživljamo, ja. vse to, kar zdaj na morju bilo, vse lepo, krasno. Ja. Ono pa. Ta, na morju si bil pač navajen čevapčiči, pomfri pa da neko košulja plave, pa lepe dalmatinske tačke, pesmi, ne, ja, pa tako naprej. Ja. In to ostane ljudem verjetno, to je nekaj lepe, doživi nekaj lepega. Ja, sicer so bi takrat, že takrat so bili te terasa bendi, ki so pač mešali pomfri z čevapčiči, ne. Lej, v Sloveniji je tako, ne, pri dostih stvarih ni bilo tranzicije in tako tudi ni bilo pri glasbi. Vse te starose slovenske glasbe, Jureti, Robežniki, Jožeti, Prijučki in vsi ti, ki so imeli slovensko popevko, česki bilo neko gonilo ali pa recimo ene vrste estrada slovenska, ne. Oni nekako tega niso dali z rok, ne, in negirali so vse, ker je bilo nepopevkarskega, ne. Kle je bilo pač močen zaledje RTV Slovenija, tam bilo toliko pa toliko ljudi zaposlenih, toliko pa toliko hilobendov, ne. Ampak še vedno se govori o zlati dobi slovenske popevke, ne. Se pravi, to je bila tista zlata doba. Ja, zlati golf, veš, golf enka, ne. Jaz ne vidim neko zlato dobo, prosto ni bilo nekih presežkov. Govori se o tem, reče se, ne. Lahko se govori, to so bili pač sami približki, kot smo se mi trudili in se vsi trudijo po celem svetu, dela tist, kar je bilo v trendu, to so pač to oni takrat delali bolj ali pa manj uspešno, ne. Aha. Čeprav moram reči, da sem spoštovanjem do dragih gospodov, kolegov, imeli so se odlično, imeli so vse pogoje, kar jih mi nismo imeli, ne. Imeli so na razpolago vse studije, imeli so na razpolago vse aranžerje, ne. Mi smo pač za te stvari mogli sami poskrbeti, ne. Ali ne, ali pa drug način, tako da jaz ne vem, no, veš, zlata, mislim, a veš, gre tukaj za 80 leta so bila zelo plodna leta in tukaj je bilo veliko zasluge gre tem, predvsem radijskem modelu urednikov. Ampak se strinješ, da so 80-ta leta tista, ki so postavila to, pa jaz temu rečem, se mogoče niti ni pravi izraz, ne, slovensko bendovsko muziko, ne, se prej so bili bolj solisti, ne vem... Tako so bili, ja, lej. Orkester pa solist, recimo. Autor, ne. Komponist, ne. Ja, pa orkester. Solist, recimo, ali bo ta en teh treh, ne, pa tist, ko bo potem še veter delo, ja, ne. Ja. Štrajh, un, tre, četrt. Absolutno so bila 80-ta in tukaj je en tak velik fundament in še danes obstaja in ne sam, bi rekel, v Sloveniji, ampak tudi v svetu, 80-ta leta so bila leta tako velikih sprememb, da se jih v bistvu ne zaveda. To je bila večja revolucija, evolucijska revolucija, kot so bila recimo 60-ta leta. Ne? Dobar, mi nismo hodili takrat tako lahko počesan, kot je jaz, pa da imaš kakšno rožico glav, pa govorila jim stop, konc vojne, mir, ne, ampak smo nastavno delali stvari, zahtevali smo več višji nivo, več tehnologije, več produktivnosti, približevali smo se, skozi se mogu biti en napredek, tudi, ta, veš, recimo, če smo na tih pop delavnicah, bendi smo med sabo tekmovali, veš, da bo nekaj novega prinesel, ne. Ni eno bend, razen kakšnega redkega, se je pojavil zato, da je imel pač špile čez vikende, eventualno, ne. Ker od tistih bendov, ki so bili avtorskih, daj, mogoče jih je, 10 ali 15% jih je bilo bendov za špile, danes pa to bendi za špile. Včasih so imeli pač učitelji, ki so imeli nekaj več časa, tisti so se ukvarjali pač z dodatnim zaslužkom sobotnega dela, ne. Ampak glej, takrat so se ustvarili hiti, ki se še danes nekako pojejo, ne, ki so še vedno ostali ljudem v ušesih. Kaj se je pa pol zgodilo? Ne, ko je Slovenija postala samostojna država, ne, mi smo še vedno govorili o Jugoslaviji. Ne. Ja. Pol je pa Slovenija postala samostojna država, ne,
In zdaj se je zgodil nek, ne, v teh 25 letih naše države v bistvu nismo ustvarili takih hitov, kot so bili tisti slovenski hiti takrat. Veš kaj, ustvarili smo veliko hitov, ne, sam ti hiti se ne pojajo, ampak se bolj jokajo. Ker tisk to vlogo, ker je imela takrat glasba v Sloveniji, je zdaj dobila politika. In kar naenkrat so se začeli ljudje, ki so bili totalni anonimusi, kdo je preklical na televizijo enega sekretarja iz, ne vem, zgornega povrhlja, da je razlagal, no, tudi te telovadnice pa to so pokrivali, to je še zdaj, ne, spet, ne, kar je lepo, ampak naenkrat so začeli se pojavljati razni ministri, sekretarji in te na raznih oddajah, kako da so, ne vem, veš... Postali so zvezde, hočeš povedati. Ja, zvezde, ne, veš, ja. To je slovenska strada, je politika, ne. Uh-huh. In tudi v tem revijalnem tisku, ne, noter imaš polovico ali tri četrt, je, tako zvanih politikov, ne, ostali so pa veliko, pač mogoče nekaj glasbe, od glasbe bi rekel zelo malo o sami glasbi, ampak o tem, ne vem, kaj se komu zgodilo na morju, kje se koga slikala, ampak to so že, veš, to so režirane zgodbe že 25 let, ne, ker je tudi en tvojih, kader je tudi gospod predsedniški kandidat Murko gotovil se malo kasneje za tem, ne, ampak je znal izkoristiti, ker je zelo preprost sistem, ampak rezultati so te, da enostavno ni Slovenija je brez strade. Ne. O tem bova po kavi, popij malo kave, da se malo zahneva. Se malo pomirim.